postani nekdo z idejami in znanjem, ki ga vsi potrebujejo. Postani ekonomski tehnik. Štiriletno izobraževanje v programu Ekonomski tehnik vam omogoča razvijanje podjetniških znanj, samostojnosti pri načrtovanju projektov, delovanje v učnih podjetij ter razvijanje iniciativnosti, odgovornosti in timskega dela. Ekonomski tehnik je poklic, ki odpira mnogo vrat. Del predmetnika so splošno izobraževalni predmeti ter strokovni predmeti, moduli, ki so povezani s strokovnimi znanji programa. Program zajema še praktični pouk v šoli ter pri delodajalcu ter interesne dejavnosti po izbiri šole in prosti izbiri dijaka. Udeleženci pridobijo dragocena strokovna in življenjska znanja iz področji finančnega poslovanja in računovodstva, ekonomije, strokovnega komuniciranja v dveh tujih jezikih, zavarovalništva, komercialnega poslovanja, trženja, uporabe informacijsko-komunikacijske tehnologije ter podjetništva in podjetnosti. Pomemben del izobraževalnega programa v programu Ekonomski tehnik je vključitev dijakov v poslovanje učnega podjetja, navideznega podjetja, ki zrcali sliko pravega podjetja. Učilnica se spremeni v pisarno in tako omogoča neposredno povezavo teorije in prakse ter vključevanje v lokalno in širše družbeno okolje. Na šoli smo ponosni ustanovitelji več učnih podjetij, med katerimi izpostavljamo učno podjetje Univood ter Strelax, ki so šolo uspešno zastopali na mednarodnem sejmu učnih podjetij v Celju. Program Ekonomski tehnik na Srednji šoli Slovenska Bistrica razvija vedno bolj cenjene in iskane lastnosti, ki jih iščejo delodajalci. Kreativnost, inovativnost, odgovornost, samozavest, komunikativnost, pogum, vztrajnost. In s temi lastnostmi povezane veščine in poklicne priložnosti poslovnega nastopanja, sprejemanja kritičnih odločitev, sposobnost samostojnega dela in druge. Po koncu šolanja naziva ekonomski tehnik je mogoče upravljati kar 417 različnih poklicev. Zavarovalni agent, bančnik, borznik, tajnik, receptor, telefonist, poštni uslužbenec. Mnogo naštetih kompetenc pridobijo dijaki z vključevanjem različne aktivnosti tekom šolanja, kot je upravljanje delovne prakse v tujini. Gre za mednarodni projekt učne mobilnosti dijakov Erasmus+, z dolgoročnimi pozitivnimi učinki za osebnostni in strokovni razvoj. Lansko leto so dijaki opravljali 3-tedensko prakso na Portugalskem v mestu Braga. Pridobljeno strokovno znanje dijaki izkažejo na strokovnih tekmovanjih iz računovodstva, statistike, poslovne matematike, ekonomije, finančne pismenosti ter podjetnosti in podjetništva. Na srednji šoli ne skrbimo le za strokovni, temveč tudi za osebnostni razvoj mladih na področju kulture, umetnosti, jezika in športa. Posebno pozornost posvečamo razvijanju podjetnosti in podjetniških veščin kot lastnosti, ki jo človek potrebuje ne glede na to, s čim se ukvarja. Sodelujemo z lokalnimi, regionalnimi in državnimi inštitucijami, ki spodbujajo mlade na poti podjetništva. Za dijake organiziramo teden ustvarjalnosti in inovativnosti, kjer sodelujemo z osnovnimi šolami pri pripravi poslovnih modelov, vikend podjetništva, kjer sodelujemo s srednjimi šolami pri oblikovanju poslovnih idej, ter krožek podjetnosti in podjetništva,
kar pomeni tedenska srečanja ekip za razvijanje poslovnih idej in modelov. Nadgradnja pridobljenih podjetniških veščin je ustanovitev lastnega dijaškega podjetja v obliki delniške družbe, v okviru katerega dijaki z realnimi denarnimi sredstvi realizirajo svoje poslovne ideje, kot so na primer kuhanje marmelade, izdelovanje nakita, šivanje torbic. Za najbolj uspešne Fundacija za ustvarjalne mlade vsako šolsko leto razpisuje enoletne štipendije, s katero dijaki uresničijo svoje podjetniške projekte s pomočjo priznanih mentorjev in ob podpori predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja. Ponosni smo, da je bila prejemnica štipendije tudi dijakinja programa Ekonomski tehnik Klara Očko, ki je s svojim očetom razvila inovativni izdelek, ki ga že uspešno trži v trgovinah. Verjamemo, da nam je Klara vzor, kakor so nam vzor tudi znani gostje, ki popestrijo ekonomsko teorijo. Obiskali so nas že Ivo Boskarol, letalec in poslovnež, Matija Goljar, voditelj oddaje Štartaj Slovenija in podpornik mladim podjetnikom, dr. Boštjan Jazbec, Bistričan, nekdanji guverner Banke Slovenije in dr. France Arhar, bančnik in pravnik. Program Ekonomski tehnik se zaključi z opravljanjem poklicne mature, ki je sestavljena iz štirih predmetov: slovenščine, gospodarstva, angleščine ali matematike ter izdelka oziroma storitve za govorom. Po opravljeni poklicni maturi imajo dijaki možnost, da se vpišejo vse višje ali visokošolske študijske programe ter univerzitetne programe prve bolonjske stopnje. Za vpis v univerzitetne študijske programe pa je potrebno poleg poklicne mature opraviti še dodatni maturitetni izpit ali maturitetni tečaj. Dijak, diplomant programa Ekonomski tehnik na Srednji šoli Slovenska Bistrica je oseba, ki ima potrebna znanja za prehod na trg delovne sile, je oseba, ki se je sposobna samo zaposliti in postati uspešen podjetnik ali uspešna podjetnica, ter je oseba, ki ima potrebna znanja za vključitev izbran študijski program kot svojo karierno možnost ali izbiro. Ekonomski tehnik je prava izbira poklica. Lahko se pohvalimo z uspešnimi športniki, ki so se šolali v programu Ekonomski tehnik. Tim Gajser, Klemen Prepelič, Alen Šket. Torej, ekonomski tehnik je poklic, ki odpira mnogo vrat. To potrjuje tudi dijakinja letošnjega tretjega letnika, ki pravi, da program ponuja več kot le splošno izobraževanje, znanje za ustanovitev svojega podjetja, prednote spoštovanja, zaupanja, timskega dela ter nasmešek na obrazu ob koncu dneva.